Ja, že dolgo, dolgo nimam nalakiranih nohtov, kljub temu, da je to lepo. Res je lepo videti lepo urejene, mogoče celo dolge nohte, ki imajo lepo barvo, tisto, ki je pač trendi v tistem trenutku. Mislim, da rdečo veliko krat ljudje uporabljajo. Ampak danes bom s tabo delila, zakaj pravzaprav si nohtov ne lakiram več, oziroma si jih zagotovo ne bom vsaj naslednjih nekaj let, ko sem v res tesnem kontaktu tudi z Gajo. Laki za nohte namreč vsebujejo res zelo veliko škodljivih snovi in med drugim različne mikroplastike. Sumijo, da mnogo od teh mikroplastiki vsebujejo, imajo negativen vpliv na reproduktivne organe in vsebuje tudi tolene. To so v bistvu neke snovi, ki povzročajo res zelo suho kožo, dražijo tudi oči, nos, celo vrtoglavice lahko povzročijo in pa seveda tudi laki za nohte vsebujejo formaldehid. Formaldehid mimo grede vsebujejo tudi številna oblačila, torej preprečujejo gubanje tekstila, tako da toliko tem, ne, koliko smo navdušeni nad nečem, kar ne rabimo likati, ne. In o škodljivosti formaldehida dejansko zelo jasno govorijo tudi različne raziskave, celo agencija za raziskovanje raka je uvrstila to snov na seznam kancerogenih snovi in ta zadeva se torej nahaja v laku. V laku se nahaja tudi en zelo znan hormonski motilec TPHP, zelo hitro se absorbira v telo in to ob vsakem nanosu preko nohtov tudi vse dejansko gre v telo. Tako da predvsem v času nosečnosti in seveda tudi, ko imamo otroke, ni fajn, da imamo ženske nalakirane nohte. Sicer obstajajo tudi okolju prijazni, bolj prijazni laki na vodni osnovi, ampak še vseeno ni priporočljivo, torej predvsem v tem času. Zdaj pa, če vendarle želimo močne in zdrave nohte, vsi ti geliš, vse to še dodatno obremeni in da ne govorimo, kako je to škodljivo za tistega, ki ti dela geliš nohte in seveda tudi zate, predvsem, ker se to pili in je vse prašno in podobno, to so hormonski motilci in veliko žensk poznam, ki pridejo k nam po pomoč ravno zaradi tega, ker imajo hormonske težave, delajo to cele dneve, potem na konc koncu imajo tudi težave tukaj, ampak pustimo zdaj to. Skratka, snovi, ki jih moramo zaužiti za to, da bi imeli zdrave in močne nohte, kar nekaj jih je. Treba je beljakovine, silikon, cink, B-kompleks in omega-3 dejansko dobiti v telo. Zdaj, beljakovine, se veste, ni sam šnicl, ampak tudi riž, soja, konoplja, grah, špinača, kvinoja, amarant, leča. Potem silikon dejansko dobimo iz ječmena, koprive, stročjega fižola. Jaz vsako jutro jem proseno kašo, recimo, cink, tudi iz čičerike, brazilskih, indijskih oreščkov, bučnih semen, kot vidite, B-kompleks, mandeljni, čija semena, sladki krompir, sicer pa sama uživam prehransko dopolnilo B-kompleks in pa omega-3. Pridobivam izključno iz mikroalge, torej zaužijem prehransko dopolnilo omega-3 iz mikroalge, kajti če je iz tune oziroma iz rib, lahko torej vsebuje težke kovine, kar pa pravzaprav obremeni telo. Tako da evo, to je, kar se tiče teh nohtov in če boste to uživali, ne bodo se uredili samo nohti, tudi lase, koža in še marsikaj drugega, predvsem pa dobro počutje. Tako da, lake stran.